Lepo pozdravljeni v novicah tedna. Začeli smo ga praznično z dnevom reformacije. Ta je zahtevala prenovo cerkve in ena od idej reformatorjev je bila, naj bodo verske knjige v ljudskem jeziku, kar je vplivalo na razvoj književnosti. V tem času je nastala prva knjiga v slovenskem jeziku, Katekizem, ki jo je Primož Trubar napisal leta 1550 in ji na to dodal še abecednik. Slovenci smo prvo knjigo dobili skoraj 200 let pred ustanovitvijo najstarejše gimnazije na Slovenskem. To je Novomeške, na kateri smo se z dijaki in profesorico slovenščine dotaknili pomena Trubarja in protestantizma. Naši reformatorji, Trubar, Dalmatin, Bohorič, Krelj in ostali, so bili začetniki na vseh področjih in to je nekaj, kar mene izjemno navdušuje. Ne samo, da smo dobili prvo knjigo, dobili smo veliko knjig, dobili smo prevode velikih del. Krona tega je seveda prevod Dalmatinove Biblije. Spremenil se je odnos do jezika, utemeljen je bil slovenski knjižni jezik. Trubar nas je poimenoval Slovenci. Profesorica se dotakne njegovega katekizma, ki je leta 1550 izšel v Tübingenu na Nemškem. Trubar se zaradi cenzure ni smel podpisati svojim imenom Primož Trubar, pač pa se je potem podpisal kot Rodoljub Ilirski. Zanimivo pa je, da je na strani 202 v pridigi, ki je objavljena njegovo ime omenjeno v tem smislu, da je bila ta pridiga često od Primoža Trubarja pridigovana. Torej je nekako v knjigi ohranjeno oziroma zapisano njegovo ime. O našem pomembnem rojaku vedo precej povedati tudi dijaki. Primož Trubar je mogel zaradi preganjanja leta 1548 bežati iz Šentjerneja v Nemčijo. Bežal pa je po trgovskih in pa tihotapskih poteh, ki so bile ustaljene. Glede na to, da Primož Trubar nikoli ni imel doma oziroma kot se tudi sam izrazil, nikdir dom, je vseeno, ni nikoli pozabil svojih ljubih Slovencev. Eva Zupančič poleg Trubarja izpostavlja tudi njegove somišljenike. Adam Bohorič je leta 1584 napisal prvo slovnico o slovenskem jeziku z naslovom Zimske urice proste. Zanimivo je tudi dejstvo, da je napisana v latinščini in pisal jo je ravno v času, ko je Dalmatin prevajal sveto pismo. In Bohorič mu je pomagal pri jezikovnih dilemah. In ko smo že ravno pri slavnem dvojcu, ali ste vedeli, da je Bohorič Dalmatinov učitelj? Ravno on je prepoznal njegov talent in ga povabil na šolanje na nemško območje. Dalmatinov prevod Biblije tehta kar 7 kilogramov, obsega 1518 strani in je okrašen z 222 lesorezi. Pa še z eno zanimivostjo nam postreže Nejc. Priimek Trubar izhaja iz poklicne oznake otrobar, kar pomeni mlinar, saj je bil rojen v družini mlinarjev. Dan danes bi se ravno zaradi tega po vsej verjetnosti imenoval kar Primož Mlinar. Ja, v času protireformacije pa je bil priimek Trubar povsem izkoreninjen. In več stoletij po Trubarju si nihče ni upal dati svojemu otroku ime Primož. Naši protestantje in njihovi nasledniki so postavili temelje slovenskemu jeziku in književnosti. To, da je danes slovenščina tako edinstven jezik, ni samoumevno, mi pa si moramo prizadevati k ohranitvi tega jezika in pa da ga uporabljamo v vseh možnih zvrsteh, tudi v slengu in narečju, kadar so za to primerne okoliščine. Spomnimo še, da so med protireformacijo sežigali protestantske knjige. Vendar so katoliškim duhovnikom dovolili uporabljati Dalmatinov prevod Biblije, zato se je do danes ohranilo okoli 100 izvodov, od katekizma pa samo eden. Čeprav je Trubar toliko storil za našo kulturo, pa je bil dolgo odrinjen v pozabo. Šele ob njegovi 400-letnici rojstva leta 1908 so mu v Ljubljani postavili spomenik. V torek pa smo obeležili dan spomina na mrtve, ki je minil ob množičnem obiskovanju pokopališč, po vsej državi pa so potekale žalne slovesnosti in komemoracije. Tudi v Novem mestu na pokopališčih v Ločni, Srebrničah in Šmihelu, kjer smo bili z našo kamero tudi mi. Ljudje so v teh dneh na grobove prinašali cvetje, prižigali sveče in se spominjali pokojnih. Tudi na vseh treh mestnih pokopališčih so se s komemoracijami poklonili mrtvim.
Zbrane je nagovoril župan Gregor Macedoni in v spomin na umrle položil vence. Dan spomina na mrtve je priložnost, da se srečamo s prijatelji, znanci za stisk roke na pokopališču. Hkrati je pa tudi priložnost za spominjanje vseh tistih, ki so bili tukaj v tej naši lokalni skupnosti pred nami, ki so vse ustvarjali to, kar mi danes živimo. Prav je, da razumemo, da so mi danes žanimo rezultate, hkrati pa ustvarjamo tisto, kar bojo naši zanamci lahko tukaj živeli. Prav je, da znamo prepoznati tiste vrednote, ki so iz zgodovine prinesle tudi ta napredek, ki ga danes živimo, in da ohranjamo te vrednote, hkrati pa seveda, da se zavedamo, da moramo veliko stvari spremeniti v naši družbi in tudi s tem sooblikovati neko bolj prijazno in svetlejšo prihodnost za vse zanamce. 1. november je priložnost, da se ob grobovih srečajo sorodniki in znanci, predvsem pa je to dan obujanja spominov. A najpomembneje je, da se pokojnih spominjamo vsak dan, ne le danes. V začetku tedna so se odvile tudi številne žalne komemoracije v spomin na padle in preminule med drugo svetovno vojno. Osrednjo belokranjsko spominsko slovesnost so pripravili v ponedeljek na Gričku v Črnomlju. Slovesnost je tudi letos potekala ob Savinškovem spomeniku, posvečenem 1250 padlim žrtvam fašističnega nasilja med drugo svetovno vojno v Beli krajini. Letos je bil slavnostni govornik metliški župan, ki je v nagovoru izpostavil, da smo Belokranjci vedno znali stopiti skupaj, ko je bilo to potrebno, a časi in razmere, v katerih smo se znašli, od nas znova terjajo pogum in pokončnost. Danes lahko ugotovimo, da je Evropa na razpotju. Odloča se med populističnimi desničarskimi parolami, ki vse glasneje odmevajo tudi v naši soseščini, in osnovami, na katerih je bila Združena Evropa ustanovljena, z namenom, da se ideje, ki so nas pahnile v morijo druge svetovne vojne, nikoli več ne slišijo. In dodal, da danes Belokranjci bijemo drugačne bitke, se delimo usodo obmejnih krajev, ki živijo v Sloveniji, treh hitrosti. Belokranjci si želimo enake možnosti, kot jih imajo drugod. Zaradi tega se zauzemamo za infrastrukturne projekte, kot so tretja razvojna os, obnova železnice in energetska samozdržnost. Želimo našim občanom zagotoviti vse dobrine, ki so danes samoumnevne, ne pridejo pa same od sebe, ampak se moramo za njih boriti. Imamo pa veliko srečo, da lahko energijo za ta boj črpamo iz pogumnih dejanj naših prednikov, ki so za svoja prepričanja in dejanja bili pripravljeni dati največ, kar človek lahko, svoja življenja. Zato so to vrstne slovesnosti še kako potrebne, spominjajo in opominjajo nas na dogodke, ki so pripeljali do raznih grozot. Da se spomnimo, da nismo na pravi poti in da je še čas, da se lahko obrnemo drugam poti mira, sodelovanja in predvsem, da bomo skupaj boljši. Te žrtve so svojim življenjem že enkrat plačale mir, v katerem danes živimo, in ne bi bilo prav, da enaka usoda doleti naše otroke, je dejal Kavšek. Ko poslušamo vsako leto, kako se je to zgodilo, da je 1250 padlih Belokranjcem tukaj postavljen spomenik, se gotovo zamislimo o svojem življenju, o tem, kako živimo tudi v skupnosti drug z drugim, in mislim, da je to tisto sporočilo, ki nas uči za življenje. Saj zgodovine žal ne moremo spremeniti, lahko pa se iz nje nekaj naučimo. Le tako padle žrtve niso bile za manj. Njihovem spominu so se s polaganjem vencev pri spomeniku poklonile delegacije iz vseh treh belokranjskih občin. Oktober pa je bil zelo vesel v Semiču. V spomin na 28. oktober 1941, ko je bila na smuku ustanovljena semiška četa, je praznovala občina Semič. Na slovesnosti so podelili naziv častnega občana, dve plaketi in diplomo občine. Semičani so v petek praznovali že 28. občinski praznik, odkar je leta 1994 občina stopila na samostojno pot.
Sem zelo zadovoljna, mislim, da imamo veliko pokazati, tudi če strnem svoj triletni mandat, nekako smo popisali vse te ta večje investicije in kar preko 30 milijonov evrov se jih je nabralo, tako da mislim, da ta številka sama zase pove, da smo tudi nekaj naredili. Na slovesnosti so najpomembnejše naložbe tudi izpostavili ter seveda podelili najvišja občinska priznanja. Naziv častnega občana občine Semič je prejel župnik župnije Semič in soupravitelj župnije Črmošnice Luka Zidanšek za neprecenljiv doprinos k spoštovanju, negovanju ter bogatenju semiške kulturne, zgodovinske in sakralne dediščine. In so predvsem vesel, da so občani in farani prepoznali, da je skrb za našo farno cerkev ali nasploh vse cerkve po fari naša skupna skrb. In da niso to le, ni to, bom rekel, kaprica župnika ali ne vem kaj, ampak da se vsi trudimo, da bi to, kar so naši predniki naredili, da bi to ohranili. Za dolgoletno prostovoljno delo vaški skupnosti Cerovec, gasilskem društvu Črešnjevec, lovski družini Smuk Semič in številnih drugih organizacijah je plaketo občine Semič prejel Marjan Ogulin. Pomeni mi veliko, ker nisem niti pričakoval nikoli, da bi ga dobil. Ne? In tako, ko sem zvedel, sem bil kar vesel. In lahko rečem, da sem jih tudi zaslužil. Ne? Plaketo si je za življenjsko delo in večletne uspehe na področju gasilstva ter dela v vaški skupnosti zaslužil tudi Alojzij Simonič. Plaketa mi veliko pomeni, bil sem zelo presenečen tudi, ne, ko sem jo dobil. Ne. Lepo se zahvaljujem predlagatelju Francu Movrnu, ne, in gasilkam, gasilcem, ki so mi pomagali, me spodbujali in da smo veliko naredili v društvu. Na slovesnosti, ki so jo s kulturnim programom obogatili Semiška godba na Pihala in kulturno društvo Orel Semič, so podelili še diplomo občine. Prejel jo je Dušan Simonič in sicer za dolgoletno prostovoljno delo v konjerejskem društvu in drugih občinskih društvih. Vsak ne more dobiti tako priznanje in sem ponosen, da so me tudi predlagali konjerejsko društvo Semič in vsi člani. In sem res, čast mi je za tako veliko priznanje. Za zaključek praznovanja so obiskovalci prisluhnili še koncertu Mance iz Majlove. Prav tako 28. oktobra praznuje tudi občina Brežice. Po skoraj dveh letih temeljite obnove so leta 1914 zgrajen vodovodni stolp, simbol Brežic, ob brežiškem občinskem prazniku slovesno odprli. Vodovodni stolp je Brežice z okolico s pitno vodo oskrboval do leta 1983, sedaj pa se oskrbuje z vodo iz okoli 200 metrov globokih vrtin. Slavko Dvorša, ki je sedaj sodelavec Posavskega muzeja, je skrbel, da Brežičani niso ostali brez vode. Ko sem bil vajenc pri mojstru Češnovarju nasproti občine in sem med delom dnem vsako jutro šel pogledat stanje, koliko metrov vode je v vodovodnem stolpu. Potem sem to učitanje prenesel majstru in smo šli v smrečje na železniški postaji vklopiti pumpe. Naložba je obsegala celovito statično sanacijo objekta in obnovo 46 metrov visokega stolpa. Cel projekt bo stal okoli 2,7 milijona evrov, saj poleg tega vodovodnega stolpa se še ureja paviljon, ki naj bi bil končan nekje v roku 3 mesecev. Vse skupaj bo delovalo kot celota, v paviljoni bojo določeni sanitari, prodaja kart, prodaja spominkov in podobne stvari, tu bo pa deloval bolj kot tehnični spomenik. Objekt bo upravljal Posavski muzej Brežice, v katerem pripravljajo vsebine povezane z vodo. Se mi zdi, da ta pot od spodaj, od začetka, ne, stolpa pa do vrha, ko se pa odpre razgled daleč naokoli, da je res v bistvu velika povezava med dediščino, sedanjostjo in pa seveda med tistim, kar pa se tukaj še bolj izpostavlja, čeprav to več če že dobro sodelujemo, s turizmom in tudi z različnimi ponudniki. Poleg Brežiškega je v Sloveniji še stolp v Kranju, a Brežiški je prvi, ki je obnovljen in bo zaživel z novimi vsebinami.
Prešerno je bilo tudi v Dolenjskih Benetkah, kot tudi pravijo Kostanjevici na Krki, ki ji prav poseben čar dajejo vsi trije leseni mostovi, tako imenovani tercijalski, severni in južni. Slednjega so po nekaj mesečnih in predčasno končanih gradbenih delih pred dnevi slovesno predali namenu. Slovesno odprtje novega južnega mostu so začeli udarno s tahti tamkajšnjega orkestra in plesom novomeških mažoret, zbrani so navdušeno pozdravili tudi priredbo znane slovenske popevke. Česko staješ ki most, česko staješ ki most. Dotrajani 48-metrski leseni južni most je že dolgo klical po temeljiti prenovi. Zahtevna gradbena dela so stekla sredi poletja, po dobrih dveh mesecih so popolnoma novi most nato odprli za promet. Naložba južnega mostu je stala 584 tisoč, od tega je ministrstvo za kulturo prispevalo 200 tisoč evrov. Dela je izvajalo sevniško gradbeno podjetje. V tem primeru smo imeli res izjemno srečo z vremenom, tako da najbolj smo se bali delovnega platoja in zabijanja teh pilotov. To je bilo največji problem, da bi nam prišlo do visoke vode, odnesli plato in mora zadeva ponavljati. Tako da tukaj je šlo res dejansko vse tekoče. Prenovo pomembne kulturne dediščine, tesno povezane z identiteto kraja, kot velik tehnološki dosežek in zahtevno strokovno vprašanje izpostavljajo tudi na Ministrstvu za kulturo. Na Ministrstvu za kulturo si zelo prizadevamo, da zagotavljamo sredstva za to vrstne projekte, ki so namenjeni predvsem lokalnim skupnostim, kjer ta dediščina potem živi in služi v dobro prebivalcem. V Kostanjevici obnovitvenih del z odprtjem novega mostu sicer niso sklenili. Ker vemo, da so tudi severni most in tercijalski most sta dotrajana, tako da v proračunu za 2023 je so sredstva zagotovljena za severni most. Zatem pa se nameravajo lotiti še tercijalskega peš mostu. Nove pridobitve so se razveselili tudi v Orehovici, kjer se je na prelep jesenski dan zbralo veliko učencev, učiteljev, gostov in občanov, ki so pospremili uradno odprtje obnovljene šolske stavbe s pripadajočim igriščem in novim parkiriščem. Občina Šentjernej se je za energetsko obnovo podružnične šole odločila zaradi njene dotrajanosti in zniževanja stroškov energije. Po besedah župana Jožeta Simončiča so šolo, ki je utrpela posledice po velikem potresu v Petrini, najprej protipotresno in zatem še energetsko obnovili. No in jaz sem vesel, da je danes ta naložba končana, da je vse do konca dobro opravljeno, da je bilo sodelovanje dobro in evo, zdaj bodo lahko učenci in učitelji ponovno zaživeli v lepšem okolju, v lepših objektih. Več kot 100 let stara stavba, ki je dobila novo kritino, stavbno pohištvo, fasado, izolirano podstrešje, geosonde, toplotne črpalke in svetila, je klicala po temeljiti obnovi, zato se zdaj upravičeno veselijo. Pa ne samo prenovljene zgradbe, ampak tudi vseh pritiklin, ki saj po moje se pravi novo parkirišče, lepo urejeno igrišče z javno razsvetljavo, s pitnikom, in da je to v bistvu ena kvaliteta, ki tudi občanom, ne samo šolarjem in zaposlenim v šoli, ponuje eno novo kvaliteto življenja v lokalnem okolju. Z vsemi temi stvarmi, ki smo jih zdaj našteli, ne, bomo zagotovo učencem omogočili boljše okolje za učenje, uspešnejše. Mislim, da vsaka taka stvar, ki nas veseli, prispeva k boljšemu znanju, k tistemu, da se v šoli dobro počutimo, se potem tudi več naučimo. Naložbe v Orehovici so znašale dobrih 578 tisoč evrov. Zanje so pridobili tudi evropska sredstva. Otroci bodo odslej še z večjim veseljem prihajali na igrišče. Pač zdajle, kaj nov ta asfalt, se jih dobro voziti z kolesi pa rolerji potem. In se ful smo zdaj spet začeli družiti le. Prej smo imeli težave, ker so starši na avtobusni parkirali, pa je avtobus prišel, pa so se mogli umikati, pa je avtobus mogel čakati. Zdaj se pa tle lahko parkirajo, pa grajo v miru po otroke.
Ob tej priložnosti so obeležili še 50-letnico vodovodnega sistema Orehovica. Pomen čiste pitne vode je izpostavil direktor komunale Novo mesto Bojan Kekec, o zanimivih utrinkih iz obdobja trasiranja vodovodnega sistema pa je govoril Franci Koncilija, geodet takratnega vodovoda Novo mesto. V Straži pa so v četrtek v kulturnem domu predstavili zanimive ideje za ureditev središča kraja. V sklopu arhitekturno-urbanistične delavnice so jih pripravili študenti Fakultete za arhitekturo. Delavnica je potekala konec lanskega leta, ko so študenti tudi obiskali Stražo, nato pa začeli z iskanjem novih možnosti v tem območju. Prvič so bili v tem prostoru in v tem kraju in so takoj začeli videti tiste kvalitete. Res je, da smo bili na sončen dan, kar je tudi malo pripomoglo, ampak znali so pa tudi dost hitro videti problematiko in potem to dvoje, ko združiš, skoraj nek smiseln rezultat ne izpade. Ne. Seveda so to ideje, ki jih ni moč sprovesti v enem, dveh mandatu, vendar pa so to ideje, ki jih je vredno upoštevati pri prostorskem načrtovanju oziroma da jih upoštevajo naši urbanisti. Moram povedati, da so nekatere ideje zelo, zelo dobre in seveda nekatere, mogoče bolj po segmentih, tudi izvedljive v krajšem času. Med drugim so našli dve možnosti za neugodno križišče v Avti vasi pred mostom čez Krko in še kaj. Najbolj me je navdušilo sprehajalno pot ob glavnem mostu skozi reko Krko, ki je v leseni izvedbi poleg mostu, navezan na voz, na sam most in pa seveda potem tudi sprehajalna pot ob desnem bregu reke Krke vse do Dularjevega mlina. Rezultate delavnice so predstavili občanom, že prej pa tudi občinskim svetnikom. O vseh idejah je po mnenju docenta Slanka vredno razmisliti za lepšo prihodnost občine. Jaz mislim, da lahko dobije usmeritve, da lahko zastavi svojo strategijo razvoja kraja, da lahko napiše ali pa sestavi vizijo za naslednje generacije. Od takšnih delavnic pa veliko dobijo tudi študenti, je še dodal. Vsako leto med 1. in 8. novembrom poteka teden solidarnosti Rdečega križa Slovenije, ko na vseh poslovnih enotah Pošte Slovenije pošiljkam dodajajo doplačilne znamke v vrednosti 0,17 evra, enak znesek pa občani in organizacije doplačujemo tudi za vozovnice v notranjem in mednarodnem prometu. Letošnji teden solidarnosti poteka pod geslom Dobro se z dobrim vrača. V tednu solidarnosti želijo zbrati čim več sredstev, ki jih bodo namenili prebivalcem Slovenije, ki jih prizadenejo naravne in druge nesreče, pravi Barbara Ozimek iz Novomeškega območnega združenja. V Rdečem križu pa pomagajo tudi brezdomcem, ki jih je v njihove programe vključenih 3800. Še enkrat toliko pa naj bi jih bilo prepuščenih samim sebi. V jugovzhodni Sloveniji, torej Dolenjska in Bela krajina, naša statistika vodi kar 300 brezdomnih oseb, torej tistih, ki nimajo lastnega naslova in prebivališča. Že 15 let, tako Ozimkova, se posvečajo brezdomnim. Vodimo dnevni center, nudimo jim tople obroke, pri nas lahko vzdržujejo higieno, menjajo oblačila, vendar le pa v tem delu Slovenije ni poskrbljeno za zavetišče za brezdomne. Na to opozarjajo že vrsto let, saj ga ni le v tem delu Slovenije. V naše programe dnevnega centra se vključuje 50 brezdomnih oseb. Vemo, da v bistvu ljudje lahko čez noč ostanejo tudi brez bivališča, da neke slabe stanovanjske razmere v bistvu se lahko še poslabšajo. Nikoli ne vemo, kdaj nas lahko doleti takšna usoda, podarja Ozimkova. Zato je pomembno, da brezdomni v naši družbi postanejo vidnejši kot so in dobijo ustrezno pomoč. Pred kratkim pa je pomoč dobil eden novomeških mestnih gozdov, Portoval, ki je zdaj bogatejši za 110 novih dreves. Poleti so v Portovalu zaključili krožno pot, po kateri se dnevno sprehaja precej ljudi.
Pot je zastavljena tako, da omogoča dostopnost vsem. Dogodek je priredila mestna občina Novo mesto skupaj z Zavodom za gozdove Slovenije in gozdnim gospodarstvom Novo mesto. V postopkih pridobivanja potrebnih zemljišč so nekateri dosedanji lastniki tudi popolnoma posekali svoja gozdna zemljišča in želimo pa, da je seveda ta gozd tudi kvalitetno naravno okolje in zato nekaj zelo kvalitetnih sort, kot so hrasti, rebika, lipa, tukaj sedimo. Na novo urejena peška in kolesarska pešpot je ena odlična pridobitev za naše občane in občanke, saj nudi eno odlično rekreacijsko površino za vsakogar, tako za kolesarje, kot pešce, kot mamice z vozički in upam, da jo bodo občani pridno in redoma uporabljali. V preteklosti je Portoval že ogrožal in napadal lubadar, tudi sicer gozdovom vselej grozijo številne nevarnosti. V Sloveniji so gozdovi dokaj ohranjeni in kakšnih obsežnih pogozdovanj, a pa sajenje ni potrebno izvajati. Res na nekaterih področjih, ker nam ni uspelo z naravnim pomlajevanjem gozdov, obnoviti gozdove, potem moramo poseči po sadni. V središču Novega mesta se sicer zelo lepo in naravno pomlajujejo gozdovi, je prepričan Turk. Tukaj, ker smo pa danes, je pa tu predvsem malo bolj estetski poseg, bi rekel, ob sami tej kolesarski stezi. To bo pač en tak, po mojem, drevored, ki bo malo olepšal sam izgled ob stezi. Ob tem so poudarili pomen mestnih gozdov nasploh, ki tudi v večjih mestnih središčih številnim omogočajo kakovostno preživljanje prostega časa v objemu narave. Mesec je naokoli in dobili smo še enega kandidata za osebnost leta 2022, akcijo naše medijske hiše. Gledalke in gledalci ste med tremi kandidati za osebnost oktobra izbrali zakonca Bračun. Marija in Milan Bračun iz Pavlove vasi pri Pišecah že vrsto let skrbita, da lahko njihov bučni pridelek občudujejo obiskovalci od blizu in daleč. Letos sta na svoji domačiji postavila že 18. bučno pravljico. Tokratno stvaritev sta posvetila svoji zlati poroki. Vedno je nekje začetek. In začetek tega je ljubezen in poroka. Tako da imamo en del poročnega slavja, prikaz, kako je izgledala poroka. In potem celo življenje, celih 50 let, vsaka bučka nekaj pove, do današnjega dne, ko sva slavila zlato poroko. Letošnja letina je bila, predvsem zaradi visokih temperatur in suše, precej skromna, a je bila razstava na prostem znova prava paša za oči. Sonce je res požigalo svetove in vse se nekako usipavalo. Šele proti koncu junija, v začetku julija, ko je mečkino ta temperatura se spustila in se tu in tam tudi kakšna ploha vlila, takrat so začele bučke mečkino bolj dihati in so zrasle toliko pač, ko so zrasle. Vrsto let se ob razstavi ustavijo številne radovedne oči, ne le iz bližnjih krajev, pač pa tudi od drugod in tako je bilo tudi letos. Uporabite domišljijo in si ustvarite svojo pravljico tudi vi. Prijetno nedeljo želimo in nasvidenje.